Жанка Нічні, 620. Mislim, da nisem si ogledal tekme Mure, ta da je bila prva tekma tista, kjer sem prišel sem. Leto po pol. Proti Rudar Velenja, lansko sezono. To je, ali so na kosilo mora biti rižota ali testenina. Temno lasko. Šnicl. Verjetno je bil profesor športne vzgoje. FIFA. Verjetno je bila to osvojitev naslova v drugi slovenski ligi, ko je prišla Treza v garderobo. Nekaj več pa ostane v garderobo. Pozitivno, odprt, rad pomagam. Slaba pa recimo neodločnost določenih primerih. Da Mura postane prvak v letošnji sezoni. Real Madrid. Sem že zaigral za Maribor, tak da... Ja. Ti si naša ljubezen, dajmo Mura, ale ale. Verjetno vsak na svojem področju. Geografija. Verjetno kot vsakega doslej, ne vem, ali bi se mogoče vrgel na koleno. Ronaldo. Nimam izrazitega ozornika, navijam za dobro tekmo. Za Maribor. Verjetno egoizem. Upajmo, da letošnji sezon. V bistvu spremljam vse športe. 3-4 Mura!